Dobro jutro, dobro večer, kadarkoli tu gledate, lahko da je pijete. Kaj še danes sploh? Se bo ta nedelja, ne vem. Vlada, ja, zdaj, ko sem videl, da vas je dosti, in ste tudi iz različnih kosov Slovenije, sem rekel, da malo daro na tu temo, ne? Da nam govorili samo od virusa, kaj delati pri virusi in kaj delati z virusom pri virusi, kaj delati z vlado, brez vlade, pri vladi, na vladi, pod vlado. Sem rekel, lahko se malo dotaknemo, ne? Teh naših narečij, ne? Slovenija ima teh 20.000 kvadratnih kilometrov in 20.000 kvadratnih narečij različnih, ne? Že če grem se štanjela do hode, vendi, je že vse drugo. Ma že skoraj da ne zastopajo več. Mi je smešno, ne? Tako so taka zanimiva narečja. Naro, imaš narečja, ki jih ne zastopaj živ, buh, svet, nenka pejen skoraj da, ne? Ko sem bil v Ljubljani, sem živel, študiral, delal, najbolj zabavno za Ljubljančane je naš primorski H. Ta je unji zvitorepec, ne? Ma, ne bo izgovoril, da porko dio če 15 evrov, razumem, ne bo navdač, tu ni novena stava, sem sam rekel. Ne, h, g je g, je h, in h je h, porko dio, razumem, ne. Oni ti rečejo hremo v horico, da bi te strela udarila, si ti ena horica. Ni h, ni h, če ne znaš reči h, reči g, ne h. Nastoji se nekaj martr, ki zveniš kot Anamona. Vsa zastoj. Recimo je bila štorija, ne? Da mi je odpalo nekaj na faks in sem rekel, bom, gremo do semaforja na pivu, ne? In me gleda. Kam? Semaforja, orko diva, na pivu. Ne vem, kje je to. Porko, kam se daveš, da smo bili včeri v Andi. Semafor. Pa me gleda ta brus. Ma semafor. Ja, lahko gremo, ja. No, da me ne. To je bila še zabavna, v domi, ta prvo leto, sem živel se z Štajercem, ne? Pozdravček moje štajerske cimre. Vse je bilo zako, ne? Ko so bile žurke, sem bil jaz primorc, morda je bil še kakšen od naših tam, pa so bili varni Štajerci in pa so prišli še ne pupe in še ni kolegi tam, ko so pa jih horše prek Murci tam, bohu za nohu tam, ki te nekaj GPS več me naj. In to je bilo kaj zabavno, dokaj smo bili trezni se pohovarjati. Mislim, sem zastoj božjo habuha. Dobro, te z Maribora še se je dalo, ne? Maune, to je bila prav frak. Dobro, da smo pili tisti cviček v srantem, da polepo je po enih par hležah si prišel na en skupni jezik, ne se veste, pijanci med sabo, prideš na eno ono stopnjo mađarščine, finščine, ki se nekako zastopiš, ne? Ja. Vse, kar rabiš vedeti, je natočiš enega, načeloma in to je tu, tam nekaj žlebedraž že, ne? Je bila še ena je bila dobra, ja. Ki mi je prišel cimer, smo imeli za spuce stanovanja. Evo, pred mene, ti veš, Heinzel sem že spucal. Dobro, priden. Aha, ne bom jaz. Kaco je tu, kaj je spucal pri pizdi? Pa na dveh ura, ki sem šel sad, sem videl, da je bila WC školjka lična, nova WC račka, vse zhlanceno. Ha, jebenti, boha. Heinzel, se ne vem še zdaj nekaj, kako so reči, ali je N, ali njih N, ali kaj še z Maribora, lahko me popravi, kaj ta je bila, to sem si jo zapomnil, jo pa vem sicer pa svoje. Na srednji šuli je bilo pa ne bolj zabavno. Ko prideš se zi krasa, prvič v svet, v Harico, dosti tolmincu prijedolj, ne, tmincu, pardon. Tam je bilo tudi jabanja, nikoli se nismo mogli zmeniti. Ne, je prišel tminc do tebe, ki imamo zdaj? Tretjem štuki. Ne, ki? Kaj ki? Tretjem štuki. Ne kot, ki imamo? Kaj kot? V tretjem štuki imamo zdaj, gremo v tretji štuk stopnice, tretji. Ne kot, ki imamo? Kaj ima? Ama porko dio, reči po slovensko dio porko. E pa fizika pa se ga ti prašu, ne? Ki imamo zdaj? Fiziko. Ne, ki? Ja, fiziko. Ne kaj, porka butana. Kje? Kaj je? Lokacija, GPS, lokacija, kje? Kot? Ma pa ide v p***. Kot, mama. Ko sem prašil en bot, eno v Ljubljane, kaj greste? In mi je ona rekla, ja, gresmo. Gresmo? Kako je pa pravilno? Ede pa ved, pa ved mi, kako je pravilno. Kaj grete? Da bi te strela udarila. Dajte še vi kakšno povedati po vašem narečju spodaj v komentarjih, da vidimo. In do nadaljnega, ostanite v svetju.